In dejansko pregledamo pregledno stanje, pa tudi tukajšno in zdajšnjo stvar. Neizmerno se bliža čas volitev novega župana. Zatorej! Izpustite občinsko živilče, šprica Maroglo, občinsko uš, da določi, kdo bo novi župan. Čiga glava zide, ta bo novi župan. Oh. Oh. Saj ste vsi videli, da se šprinca Marogla ni prav nič premišljala in je znova zlezla v bujne lase našega župana. Živeli naš župan! Živeli naš župan! Živeli naš župan! Živeli naš župan! Nekaj absolutno grozno pošastnega. Cefizel! Kaj? Ja, cefizel! Jaj! Cefizel je prišel v našo vas in storil nekaj groznega in da je storil nekaj groznejšega. Kaj? Rekel mi je policaj. Zelo verjetno je vas cefizel. Vse se mi tako zdi. Jaz nisem nič vprašala. Pa kje, pa kaj, pa zakaj? Pa sem jo samo pobrisala. Potem so pa prišli gospod župan. In rekli. Kaj sem rekel? Pa kaj je
gospod župan? Ne vem, ker si se ti, ženska, zadrla in prepustila. Ampak zagotovo je bilo nekaj groznega. Ja, kaj se pa zdaj ti treseš? Se fizel! Kje? Tam! Pa kje? Pa v tistem, no. Pa v katerem tisto? V njenih sanjah. To, dragi moji sobutalci, to je tisto, kar nas tišči. Ta grozni strah pred strašnim razbojnikom Cefizlom, ki je že 7 ljudi zadušil, pa 3 ženske. Kako pa da gospod župan to, no? V časopisu je prebral. No, jo, gospod župan, ampak vi pa ja ne znate broj. No, je pa nasledk videl, a ne? Torej prejdimo k stvari. Temu razbojniku, temu Cefizlju je treba enkrat za vselej preprečiti, da bi strašil naše vrne butalce, njihove otroke in stare mame, da ne bo kradel več butalskega denarja in da se ne bo več upletal v sladke sanje naše France. Tako je, no živi naš župan! Prosim vas, vrni sobutalci, dovolite, da naš župan nadaljuje z govorom. Hvala. Stvar je torej ta in sledeča. Cefizl ne sme niti več z mezincem stopiti na naša vrla butalska tla. No živi naš župan! Predlagam, da preden vhod v butale postavimo tablo in na njo napišemo Cefizlu prepovedan vstop. Ne bodimo reve, raj napišemo Cefizlu strogo prepovedan vstop. Moški ste od nekdaj borazljivci, napišimo Cefizlu najstrožje prepovedan vstop. In pika. Pa še klicaj za povrh. Kot pravi moja stara, napišimo. Naša mladina je bila danes snaga. Naša zemljo in mladino naj pusti pri miru. Naše kranje za naj se dotika kakor pošpiti. Vi povedna danes snaga. Naša mladino in živino naj pusti pri miru. Naši kranje za naj se dotika. Straža! Ja, gospod župan. Ti boš po noči. S kapo in helebardo stražil ob napisu. Zakaj po noči? Zato, ker je dan v butalah le podnevi in je po noči tema in se je po pravici bati, da se bo tujec Krivoverna ta nesnaga, tuj bo. Vplazil le po noči in ne bo videl naše neustrašne prepovedi. V primeru pa, da pride Cefizl. Krivoverna ta nesnaga, tuj bo. In ne zna brati, bo 4 ura ponosno prebral, kar piše na tej tabli. Cefizlu najstrožje prepovedan vstop. Klicaj. A jaz? Ti, ja. To bo strokovni izpit, preden postaneš pravi policaj, tako kot sem jaz. Pa srečno. Kako me je strah, ker smo jo takole zagodili Cefizlu? In taka odgovorna naloga zame, da ga rečem, da varda. Strah me je, da ne bi zaspal, pa bi me pa spet župan za ušesa vlekel. Mama, zdaj me pa še črvič. Veste,
se fajn, kisla. No, in pol sem čez popil krvne cajt, ki so ga bleka. Ma doncaj pasal. Ja, zdaj mi pa še nič, ampak to je bilo zagotovo zaradi tega, ko so bila jafka županovega vrta. A, gospod župan, saj nam več. Kam naj grem, kako me svija, noče da me kdo vidi, ampak jaz moram pa vse videti. Kaj če pride Cefiza, joj, še bolj ves tiste, če sam pomislim nad. Grmovje! Sem se skrijem, vi pa preč, glejte, tja, na guna stran, pa se upite, če kaj je bilo. No, odtegli ali preč. Jana, zdaj pa dobra, nekaj mi drži za hlače, eden mi drži za hlače, na pomoč, gospod župan, Cefiza! Ura je 3 zjutraj, kaj hočeš ob taki pozni uri? Gospod župan, ujel sem Cefizla! In kaj potem? Pridite mi pomagat! Ne morem, v postelji sem. Ampak gospod župan, Cefizla drži! Pa ga spusti. Sem ga, pa on mene noče! Na pomoč! Da, pomoč! Cefizan! Gospod župan! O, dober večer! Saj ne more biti res. 2 Cefizla! Eden spredi, eden pa zadnji! Na pomoč! A ste že videl kaj bolj butalastega, kot so pa butalci? Pa kakšno tablo sem postavil? Čakaj, jo obrnem, kljub tam lahko prebral. Cefizlju naj srto že prepovedan vstop. Krščen matiček, te smo veliko upajo. Kaj zjutraj? To se pravi zdaj, jih moram podučiti, da me taka tabla ne bo prestrašila. Koga pa naj z njo? Zakidati pa dobra. Glej, ti si pa nov v našem mestu. Jaz sem Kozmija Buta, desna roka župana, tako rekoč. Mogoče kdaj še župan, da se ne bi tista presnita šprinca narobe za vino njegovo goščavo zapletla. Kdo si pa ti? Jaz sem pa Cepetel, ja, Cepetel. A Cepetel? Nisem te še videl tu. Gotovo si pameten, da se kar bliska, kaj? Čakaj, da te preizkusim. Torej, Cepetel, leščerba modrosti, bakla učenosti. Pa povej, kaj nesem v košu? Če uganiš, ti dam vse pomaranče, kar jih je notri. Ja, pomaranče, gospod Buta! Glej, če uganiš, koliko jih imam, ti dam vseh 50. Ja, 50, gospod Buta! Strela nebeška! Če uganiš, pa poveš še to, kako je ni moji ženi Katri, pa ti dam še njo. Kar brojo naj bo. O, ne, tako pa že nisem neumen, da bi imel vašo ženo, ki je Katra ime. Kar obdržite jo, pa svoje pomaranče tudi. Ti si mi čuda pameten, a te ni škoda, da takole naše ceste klidaš. Če rabiš gnoj, ti ga takoj en koš dam. Sej ne kidam za vašo žvino, vašo neumnost kidam, da vam ne zraste čez glavo. Sploh pa nisem Cepetel, ampak strašni razbojnik Cefizel. Strela nebeška, reši se, kdor se more! Imamo krojača, ki se mu pravi Rabel, ti bo vzel mero okrog vratu. A prosim, gospod policaj, dokler še lahko požiram.
hrvaš koruznih hlebček bi rad snedel. Tako dobrih kot pri vas, ne peko nikjer druge, pravijo. Naj ti bo, če že tako hvališ naše hlebčke, ampak glej, da se takoj vrneš. Tu, pred vrati te čakam. Dolgo se moti Cefizol v pekarni. Najbolje, da preverim, če se mu ni kaj pripetilo. Hej, Pik, si kaj videl Cefizlja? Cefizlja? Ne, to je bil le nek sila prijazen gospod, ki ve, kakšen je dober kruh. Koruznega ni mogel prehvaliti, no, pa je že šel. Pri zadnjih vratih je šel. Tiš mi pri zadnjih vratih, da je všel, mu že pokažem, samo da ga dobi roke. Hop, Cefizl, a te imam kaj, zdaj mi ne vidiš? Oh, tujec sem, veste. Zadnjič sem od Pika vam pot zgrešil, pa vas nisem našel. Mi je bilo kar malo hudo. Tiho, pa marš z mano. Gospod policaj, spet so mi zadišali vaši rumeni, slasti, butalski koruzni hlebčki. Lepo bi vas prosil, ali bi lahko? Naj ti bo, ampak če me potegneš tako kot zadnjič. Obljubim, gospod policaj, takoj bom nazaj. Ti si rezi, a jaz pa sem še bolj. To pot mi ne vidiš, pri zadnjih durih te čakam. No, zdaj bi bil že čas. Najbolje, da preverim. Hej, Pik! Je Cefizl še not? Kateri Cefizl? Kje je? Tisto, da je bil Cefizl, pa saj mi je pošteno plačal koruzni hlebček. In še pohvalil ga je. Pri prednjih vratih je šel, tako kot vsak poštenjak. Lepa reč, poštenjak, kaj? Čakaj, ko te spet dobim v roke. Hop, Cefizl, a te imam kaj? Ti že pokažem, kdo je butalski policaj in komu boš uhajal. Ni vas bilo pred vrati, pa sem vas iskal, res, ves dan, do tele ure sem vas iskal. No, pa sem vas le našel. Dovolj te imam, marš z mano, v ječo. Gospod policaj, vem, da sva zadnjič skupaj, saj veste. Samo še en majhen vaš koruzni hlebček bi rad snedel. Tiček ti, bi mi rad spet ušel pri tistih durih, kjer mene ne bo. Ne boš, jaka, daj sem kaj cekin, premjaš kupit koruzni hlebček. Pa me ti čakaj tukaj. Naj me vrag pocitra, ti presneti Cefizl, tako sem jezen, da bi kar zaklel. Ampak niti mi lepo, sram te bodi nesnaga, županu te povem, da veš. Tile koruzni hlebčki so nagnusno dobri. Ej, butalci, moji butalci, imajo odličen moj, ravno prav dežja in sonca, kakor v paradižu živeti. Le pameti nimajo, pameti prave. Ste ga slišali, razbojnika? Zdaj nam bo pa še pamet solil. Ste slišali?
slišali, ko imamo v izobilju vsak drugih dobrot, ni vrat, da ne bi imeli še pameti, kolikor jo je treba. Ja, za denar je naprodaj vse, potem bomo v talah brez napak. Sem slišala za mesto, kjer imajo pod mostom 9. šolo, da imajo tam toliko pameti, da jo v sodih prodajajo kakor kislozelje. Če je res, kakor ste slišali, potem je nujno treba na pot po vedro pameti ali dve, kakor bo kazala cena. Tako, gospod župan, kakor ste ukazali, lepo okrašen voz s cvetjem in zelenjem. Tako je prav, da se bo vedelo, da se butalski župan po pamet pelje. Kaže, da je tole tuje mesto. Dobar dan, krčmar. Dobar dan, s čim vam lahko postrežem? Izbudal sem in rad bi kupil pamet. Dobra in prava mora biti in ne predraga, drugače je ne kupim. A izbudal pravite, da ste? Oni niste mogli bolje zadeti, kot da ste se ravno tukaj ustavili. Postregel vam bom s pametjo najboljše vrste, pa še skoraj za stombo. Kar v krčmo stopite, gospodinja vam bo postregla. Jaz pa s hlapcem pa pamet stopim. Pa hitro naj bo, saj veste, kaj bi s počasno pametjo. Brez skrbi. Hlapec, poslušaj. Ujemiva misl. Ja. Daj jo v sod. Ja. Sod zamaši. Ja. In ga naloži na voz. Ja. O, krčmar, ste že prinesli pamet? Je že v vašem sodu. Torej za vas vse skupaj znese 2 cekina in pol tretjega, prosim. Hvala, sem že mislil, da bo pamet dražja. Pa še bom prišel, če nam bo pamet pošla. Kar pridete, pri nas je pameti do roba, kažete. Hvala, pa srečno! Bože! Žene! Pamet sem pripeljal! No, in kje je pamet? Če ste pripravljeni, bom sod odmašil, da se boste na lastne oči prepričali. No, kole? Joj, kaj pa zdaj to? Nekaj mi je od ust skočilo. Pa je tale pamet res pametna, najprej jo poljubila župana. Ja, in pravnica ni premišljala, kam gre, naravno v županovo hišo. Kam spada?
zavest grize. Bojim se, da delamo greh. Notri je božje pravilo, mi pa tu zunaj. Ne sedimo zunaj brez vzroka. Cerkev je pretesna in napačen prostor, kjer sedimo. Napačna je le cerkev, ker ima zid za našim hrbtom, namesto, da bi ga imela pred našim nosom. Dajmo, povečajmo cerkev, pa ne bo sosede več grizla vest po desnem bedru. Raztegnili jo bomo, saj se tudi čevelj raztegne, če ga daš na kopito. Poskusimo, več ne košta. Dragi butalci, slecite suknje, jaz pa bom medtem pomeril, za koliko bo treba povečati cerkev, da bomo sedeli, kjer sedimo, ampak ne zunaj cerkve, pač pa znotraj. Ja, ravno za eno suknjo jo bo treba raztegniti. Hit! Hit! Še bo treba. Hit! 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 Poglej, te suknje se kar same ponujajo. Župan, butalci, vse izginali. Butalci, po sreči je šlo. Zid smo res premaknili in tako zvečili cerkev. Hvala Bogu. Sedaj smo lahko v cerkvi, tudi tisti, ki prej nismo mogli biti. Ne bo več pretesta in koga bo naslednjo nedeljo videl pred cerkvijo, mu bo trda predla. Gospod župan, brez zamere, ampak butalcev je vedno več. Tesno nam postaja tu, v našem mestu. Ljudje in ženske se selijo. Dragi butalci, prav je, da skoraj že spremate novosti in greste po svetu. Kjerkoli pa se boste postavili v gnjišča, ostanite to, kar ste. Butalci!